Notre-Dame-ski zvonar. Your clothes were all wrong, and your voice was too loud. Then you know Quasimodo and how he must feel. Pity not Quasimodo, his heart was as big as the sky. He met a girl called Esmeralda. Quasimodo, she said, don't be shy. Nedeljo je v Notre-Damsko katedralo vstopila mlada vdova. Brez besed svojega otroka položila k prispevkom za najdrške in odšla, ne da bi se sploh ozrla. Nesrečnega otroka je našel mlad duhovnik z imenom Claude Frollo. Na prvi pogled je bil fantek tak kot vsak drug. Vendar ni bilo tako. Njegovo telo in obraz sta bila grozovito iznakažena. Njegova usta so kričala in zobje so hlastali za hrano. Duhovnik se je zaobljubil, da bo otroka posvojil in skrbel zanj, iz ljubezni do svoje lastne družine, ki je umrla za kugo. V spomin na ta dan te imenujem Quasimodo. Cerkev je postala Quasimodov dom. Quasimodo je zaradi znakaženosti živel v zavetju zvonika, stran od ljudi. Cerkev ni postala zgolj njegov dom, ampak je zanj predstavljala ves svet. Claude Frollo, ki je kasneje postal nadškof, je Quasimoda imenoval za uradnega zvonarja Notre-Damske cerkve. Parižani so poznali Quasimoda, vendar so bili razen nadškofa zvonovi njegovi edini družabniki in so ga edini osrečevali. Zvonenje zvonov je bil edini jezik, ki ga je Quasimodo razumel, kajti zaradi leteh ljubljenih zvonov je oglušel. Quasimodo se je zavedal, da se je ljudem gabil. Postal je nekakšna znamenitost, kot norček v cirkusu. Vendar ga leta sramote in posmehovanja niso zmogla pripraviti na to, kar se je zgodilo na dvojni praznik svetih kraljev in dan norcev. Moja predstava se bo začela, vstopite ljudje! Vendar jih je očaral Quasimodo. Drama nepoznanega avtorja jih ni zanimala.
prosim, morate prit. Gre za mojo najpomembnejšo dramo. Pozabi na dramo. Čas je, da izvolimo papeža vseh norcev. Zmagal bo najgrši obraz. Odločitev je sprejeta. Quasimodo je postal letošnji papež norcev. Pravijo, da je ciganka čarovnica. Ampak kako privlačna čarovnica. Dajmo, Džali, zdaj nastopaš ti. Koliko je ura? Obsedena je, verjemite. Žal mi je, ničesar nimam. Navkljub gluhosti je Quasimodo užival ob sklikanju množice. Razen ob zvonenju je bil tokrat prvič ponosen nase. Žal ni razumel, da to ni nikakršna čast. Norčevali so se iz njega, ker so ga izbrali za najgršega med vsemi. Hudodelci, brezbožci! Načko Frolo! Kaj bo s to pošastjo? Živega ga bo pojedel! Se ne zavedaš svojega početja? Pusti ga na miru! Česar ni storil! Pusti ga! Na pomoč! Na pomoč! Morilci! Na pomoč! Morilci!
Au! Au! Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Stoj, ta falota! Kako vam je ime, gospod? Poročnik Febus de Chateauper, vam na uslugo. Oh, hvala. Hvala tebi. Odpeljite ga k vojvodi! Takoj ga odpeljite k vojvodi! Odnesimo ga! Ej, počakajte! Počakajte, kam me vodite? Takni roko v lutki žep in izvleci denarnico, ki je tam. Če to storiš, ne da bi se oglasili zvončki, si preizkus prestal. Pa če mi ne uspe visočanstvo? Boš zelo obžaloval. Kaj pa se zgodi, če uspešno upravim preizkus? Postal boš eden izmed nas. Najlepša hvala. Pohiti! Izprazni lutkine žepe! Opravi že! Opozarjam te, naj se ne sliši niti najmanjše zvončkljanje. Počakajte! Skoraj bi pozabil. Naš običaj pravi, da nikogar ne obsodimo, ne da bi vprašali, če se z njim želi poročiti kakšna ženska. So kakšne ponudbe? Prijateljček, bojim se, da si izgubljen si. Jaz ga bom vzela za moža. Boš res? Če bi se rad rešil, ga razbi. Vrzi ga na tla. Sestra, zdaj je tvoj mož. Brat, ona je tvoja žena. Ne, s tabo sem se poročila, da bi te rešila. Čeprav si prelepa, se ti brez tvojega dovoljenja ne bom približal. Obljubim. Ironija usode je odločila, da je Quasimodo za napad na Esmeraldo sodil predstojnik pariškega sodišča, ki je bil vsaj tako gluh kot zvonar, le da tega ni vedel nihče. Prav tako sodnik ni vedel, da Quasimodo ni mogel slišati niti besede, ki jo je izrekel. Vaše ime? Dobro.
In kaj ste po poklicu? To bo zadostovalo. Obtoženi ste najprej kaljenja nočnega miru, nato nezakonitega napada na ciganko in tretjič upiranja konjenikom našega kralja. Pisar, ste zapisali vse, kar je do sedaj izjavil jetnik? Kako si upate biti nesramni? Nisem le predstojnik vseh sodnikov, ampak tudi preiskovalni sodnik, nadzornik. Ime mi je Quasimodo. Si tako predrzen, da se celo norčuješ iz mene, malo pridneš. Notrdamski zvonar. Quasimodo je gluh. Tega nisem vedel. Potem ga pa še uro več pustite na sramotilnem odru. Stvari so se za Quasimoda le še poslabšale. Vode! Poglej ga! Pojma nima, kaj se dogaja z njim. Kar ptič v kletki! Če bi bil danes dan norcev, bi ga še enkrat izvolili za papeža. Napisi tega, Teleban! Ja, pi, vraži grduh! Utopi se v kamenju! Ne vem, zakaj si me napadel, vendar si niti ti tega ne zaslužiš. Hitro! Kaj je, ljubezen moja? Glej, mar ni to cigansko dekle, ki si jo rešil pred banditi? Da, mislim, da je to ona, ja. Sem gor se ozira, prepoznala te je. Mogoče, vendar se ne spomnim niti njenega imena. Imam skrivnost! Kakšna skrivnost? Skrivnost? Pokazala vam jo bom! Črkovala je tvoje ime? Kako očarljivo. Zakaj je ne povabiš sem? Prosim, Febus, zelo se želim spoznati. Ne bodi smešna. Zakaj bi se ženska, s katero se nameravam poročiti, spoprijateljila z navadnim ciganskim dekletom? Thank you.
Gringoar, kaj počne pesnik in dramatik v kostumu burkeža? Ah, žalostna zgodba, gospod. Za svojo dramo nisem dobil plačila. Da ne bi stradal, sem se pridružil ciganom in se poročil z Esmeraldo. Poročil si se s ciganko? Rekel bi, da sem se. Slovesnost je bila precej nenavadna, vendar ne skrbite, Esmeralda je obdržala svojo krepost. Nažalost misli le na poročnika Febusa. Lep dan želim. Ženska usta so vedno čista, kot tekoča voda. Kakor sončni žarek. Ime ženske mora biti prijetno, sladko in domiselno. Končati se mora z dolgimi samoglasniki in zvenet kot blagoslovilne besede. Da, Modrijan ima prav. Marija, Sofija, Esmeralda. Vedno ista misel. Esmeralda, Esmeralda. To čudovito bitje me je obsedlo. Njena lepota se mi zažira v možgane kot kos razgretega železa. Zakaj? Vesel sem, da si prišla. Ko sem dobila vaše sporočilo, nisem vedela, če naj pridem. Vendar vas ljubim, poročnik Febus. Me tudi vi tako ljubite? Angel mojega življenja si. Moje telo in duša ti pripadata od prvega trenutka, ko sem te zagledal. In zavedno te bom ljubil, zavedno. Tako prijazni, plemeniti in čedni ste. Jaz pa sem le uboga ciganka. Že leta sem sanjarila, da mi bo častnik rešil življenje. O vas sem sanjala že dolgo, preden sva se spoznala. Me res ljubite. Kako nedolžna si. Seveda te ljubim. Tako, kot še nikogar nisem doslej. Krdaj, ubiše mene. Zdaj mi ni več vredno živeti. Febus? Moj dragi Febus. Poročnik Febus je! Čarovnica ga je umorila! Po kratkem sojenju, med katerim se ime poročnika Febusa ni omenjalo, je Esmeralda priznala umor vojaka in to, da je čarovnica. Za ta dejanja je bila Esmeralda obsojena na smrt. Čeprav blodim po senčni dolini smrti, se ne bojim zla, kajti Bog je z mano. Tolaži me in pazi na mojo dušo. Nihče ni vedel, da je priznanje sledilo dnevom neizprosnega zasliševanja, med katerim je bila brez hrane in pijače. Nadškof Frolo je prebral pokoro. Prosiš za odpuščanje za svoje grehe? Nisem grešila. Potem pa umri.
Živ si? Kaj narobe, dragi? Pogled na to žensko te vznemirja. Vznemirja? Niti najmanj. Povej mi, Febus, sem edina, ki jo ljubiš? Nedvomno, ljubezen moja. Na vislice! Igoja! Ne! Katedrala je zatočišče. Dokler Esmeralda ostane znotraj nje, je varna pred vašimi vislicami. Zatočišče! Zatočišče! Zakaj si me rešil? Odgovori mi. Jej. Vem, da si gluh, vendar vem tudi, da znaš brati iz ustnic. Spi. Se me bojiš? Potem pridi bliže. Naj te vidim na svetlobi. Ne! Ne sej me nočeš videti. Le poslušaj me. Nikoli ne zapusti cerkve. Če jo boš, te bodo ubili in jaz bom umrl. Ne odhajaj! Kdo je?
Dobro jutro. Tudi tebi želim dobro jutro, Esmeralda. Ne boj se me, prosim. Odidi, pusti me pri miru. V tvoji duši sta le nežnost in odpuščanje. Le z mano si tako kruta. Bil si neusmiljen. Poslal si me v smrt. Ničesar ne razumeš. Izpusti me! Ne vidiš ognja, ki gori v mojem srcu? Dan in noč me muči ljubezen do tebe. Ne, duhovnik si. Ne smeš me ljubiti. Ne morem več prenašati trpljenja. Stran od mene, si demon! Ti si bil, ti si zabodel poročnika Febusa. Res je, v tvojega poročnika sem zapičil bodalo. To sem storil zate. Ne ljubite, nikoli te ni ljubil. Lažnivec! Jaz sem edini, ki te resnično ljubi. Edini, zapomni si. Na pomoč, na pomoč! Kriči, kolikor te je volja, nihče te ne more slišati. Nihče. Skrila bom, kar si storil. Obesili te bodo, ne mene. Komu boš povedala? Kralju? Quasimodu? Kar daj, povej, komor hočeš. Nihče ti ne bo verjel. Nihče. Nekaj ti obljubim, ciganka. Če te jaz ne morem imeti, te ne bo imel nihče. Odpusti mi, prosim te, odpusti mi. Quasimodo! Quasimodo, poglej me. Nekaj ti moram povedati. Esmeralda mu je povedala, da bi morali soditi duhovniku in ne njej. Bolj s težkim srcem mu je povedala za njegovo romantično obsedenost, vendar je Quasimodo ni poslušal. Claude Frollo je bil edini oče, ki ga je kdaj poznal. Zaupal mu je in ga imel rad. Voilà! Mar tako izkazujete svojo hvaležnost? Prostaki! Grinoir! Pogovoriti se moram s tabo. Potrebujem več kot le prijazne besede. Skrbi me za Esmeraldo. Mene tudi. Konec koncev je po zakonu moja žena. Sedi. Esmeralda, ti je rešila življenje, kaj ne? O tem ni dvoma. Večno je bom hvaležen. Tako je prav. Trenutno ji sicer cerkev nudi azil, vendar tam ne more ostati večno. Ne more oditi, ne da bi jo aretirali? Razen, če nihče ne bo vedel za njen odhod. Je to mogoče? Če bi z Esmeraldo zamenjal oblačila, bi iz cerkve lahko odšla neopažena. Ja, kaj pa bo z mano? Ko bodo vojaki izvedeli, zato me bodo obesili? Ja, vendar bi poplačal svoj dolg. Mogoče bo to glede na sedanje razmere zvenelo čudno, vendar so mi določene stvari v življenju zelo pri srcu, recimo zrak, nebo, jutra, mesečina. Če je tako, prijatelj, pa imam pripravljen drug načrt. Quasimodo, čudovita so. Nimaš razloga za skrivanje.
Tvoja zunanjost me ne odbija. Prosim, stopi na svetlo. Naj vidim tvoj prijazen in velikodušen obraz. Nikar. Na poročnika Febusa sem že pozabila. Vem, da me nikoli ni ljubil. Vem, Quasimodo. Vem, da me ljubiš. To si mi že dokazal. Kakorkoli že, vem, da duhovniku ne boš pustil, da mi stori kaj žalega. Prijatelji, kaj pa vi tukaj? Prišli smo te rešiti, ženička. Ni tukaj nobenih dragocenosti, ki bi jih vzeli za spomin? Kaj, še egiptovskemu vojvodi ni nič sveto? Poslušaj, razvratnico, srečala se je z Bogom. Dovolj, odit moramo. Quasimodo! Ne odhajaj. Spravi se s poti, bedak. Pa naj bo po tvoje. Ne, ne rani ga. Ne! Pohiti, saj ga ni škoda. Ne smemo zapravljati časa. Ne. Tako si trpel. Ne, ne! Ne, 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 spusti me, nočem odit, ne. Tam so, rešiti jo hočejo pred rabljem. Zaustavite jih. Navislite, ciganka. Kako sem lahko verjela, da me ljubiš? Kako sem te lahko ljubila? Zato, ker se mi ne da opreti. Ne umneš. Sledi mi. Vem, kako lahko pobegneš. Zakaj naj bi ti zaupala? Ker ti drugega ne preostane. Pridi. Ponudil ti bom zadnjo možnost, da me sprejmeš v svoje srce. Ne, nikoli. Tvoja usoda je v tvojih rokah. Bodi moja. Nikoli. Kako si upaš? Se si skoraj moje krvi. Videl sem, da si zabodel poročnika. To si je zaslužil. Mar ti ni jasno, ti ogabni norček? Slepar. Na! Dolgujem ti svoje življenje. Ljubim te. Tudi jaz te ljubim. Ujemite ju! Come on.
pridi z mano. Poznam kraj, kjer naj jo ne bodo nikoli našli. Quasimodo in Esmeralda niso v Parizu videli nikdar več. Ljudje trdijo, da so parček videli živeti srečno na deželi, s kozo, ki je znala črkovati besede z lesenimi kockami. Če to drži ali ne, ne ve nihče. Nekaj pa je gotovo. Quasimodo je končno našel nekoga, ki ga je imel rad takšnega, kot je. To my heart, I was hopeless, but now I'm renewed. I can cope when the world is cruel and rude. Thanks to you, love is everything. Thanks to you, love is everything. Love can let a blind man see. Love can set a prisoner free. Love can mend a shattered soul and help a broken heart grow whole. Love is all, love is everything. Love is all, love is everything. I can't believe you stayed. I was so afraid you would go. But my fear was all in my mind. Now I find you here by my side all the time. Thanks to you, love is everything. Thanks to you, love is everything. Love can let a blind man see. Love can set a prisoner free. Love can mend a shattered soul and help a broken heart grow whole. Love is all, love is everything. Love is all, love is everything. I was blind, but now I see. I was a prisoner, now I'm free. My heart was broken, now it's whole. At last my shattered soul can sing. Love is everything. Love can let a blind man see. Love can set a prisoner free. Love can mend a shattered soul and help a broken heart go whole. Love is all, love is everything. Love is all, love is everything.